Drage gledalke in gledalci, hvala, da ste spremljali novice. Za vas imamo izjemno novico. Podjetju Tipk d.o.o. je danes 2. decembra 2013 uspelo zagnati Tipk TV tudi na klasičnih televizijah. To je prelomnica v zgodovini in s tem končno omogočamo oziroma približujemo informacije tudi tistim, ki nimajo internetnega dostopa. Verjamemo, da je bila to dolgoletna želja vseh nas, gluhih in naglušnih. Zaenkrat nas lahko spremljate pri kabelskem ponudniku T2, o kakršnih koli novostih pa vas bomo obveščali sproti. Še vedno nas lahko spremljate preko spletne televizije Tipk TV na www.tipk.si. Samo na Tipk TV, vedno in povsod.